Lepo pozdravljeni, danes je med nami družina Mlinar, 4 otroci so tukaj, 2 sta še zunaj, ta majčkani spi, ta veliki ga pazi. In začnimo v imenu Božjem s križem, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Naj bo v tem času nad nami Sveti Duh, naj nam da svojega duha. Pridi, Sveti Duh, pridi, Sveti Duh, pridi in prebivaj meni, Sveti Duh. Pridi, Sveti Duh, pridi, Sveti Duh, pridi in prebivaj meni, Sveti Duh. Pošlji svojega duha in prerojeni bomo. In prenovi boš obličje zemlje. Molimo. Bog naš Oče, Sveti Duh nas razsvetljuje in uči. Naj nam pomaga, da bomo v življenju spoznali, kaj je prav in vselej radi sprejemali njegove spodbude po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Še prosimo odpuščanja za vse, kar smo slabega storili, dobrega opustili, da bo srce prazno in pripravljeno za Božjo besedo. Moj Bog, žal mi je, da sem grešil, žal mi je, ki si moj najboljši Oče, oče, trdno sklenem, da se bom poboljšal, pomagaj mi s svojo milostjo. Amen. Danes bomo brali zgodbo, kako je Nikodem obiskal ponoči Jezusa. Ni upal čez dan, je pa bil tako pogumen, da je vsaj ponoči prišel in Jezus ga je sprejel, čeprav je bilo sredi noči. Pa poslušajmo najprej zgodbo. Nočni obiskovalec. Nikodem je bil farizej. Z vsem srcem se je trudil, da bi izpolnjeval Božjo postavo in številne predpise, ki so ji bili dodani v teku stoletij. Bil je član Sinedrija, judovskega velikega zbora. Veliko je slišal o Jezusu in za razliko od večine drugih farizejev nanj ni bil niti jezen, niti ljubosumen. Jezus je prav gotovo dober človek, je razmišljal sam pri sebi. Drugače ne bi mogel delati takih čudežev. Želel je govoriti z njim. Odločil se je, da ga bo obiskal po noči, ko ne bo opazovalcev, ki bi ga lahko zatožili prijateljem v velikem zboru. Oni tega njegovega obiska pač ne bi odobravali. Jezus je poznal Nikodema, preden je ta prišel k njemu, da bi z njim govoril. Nekaj pomembnega ti moram povedati, mu je rekel Jezus. Ves tvoj napor v izpolnjevanju postave te ne bo pripeljal v Božje kraljestvo. Še enkrat se moraš roditi. Le kako naj se pri mojih letih ponovno rodim, je vprašal Nikodem. Ne morem postati dojenček. Obstaja tudi drugačno rojstvo, je pojasnil Jezus. Zemeljski starši te rodijo za ta svet. Sveti Duh pa je tisti, ki te rodi za Božje kraljestvo. Nikodem je bil izobražen verski učitelj, vendar ni razumel, kaj Jezus s tem misli. Božji sveti Duh je podoben vetru, je nadaljeval Jezus. Ne moreš ga videti, tako kot ne moreš videti vetra. Kakor ne moreš prisiliti vetra, da piha, tako je v svojem delovanju svoboden tudi duh. Tako kot iz posledic lahko ugotoviš, kdaj piha veter, boš tudi spoznal, kdaj v tvojem življenju deluje sveti duh. Samo on ti lahko podari Božje življenje. Bog tako zelo ljubi vsakega človeka, da je poslal na svet svojega sina, da bi vsi, ki vanj verujejo, prejeli večno življenje pri Bogu. Nikodem se je odpravil v temno noč. Kakšna razlika je med Jezusovo potjo in naukom farizejev? Nekega dne se bo odločil, komu naj sledi. Ja, hvala lepa. Pa bomo še prebrali, kaj evangelist Janez, kako opiše ta dogodek.
Iz Evangelija po Janezu. Med farizeji pa je bil človek, ki mu je bilo ime Nikodem. Bil je prvak med Judi. Ta je prišel po noči k Jezusu in mu rekel: Rabi, vemo, da si prišel od Boga kot učitelj, kajti nihče ne more delati teh znamen, ki jih ti delaš, če ni Bog z njim. Jezus je odgovoril in mu rekel: Resnično, resnično povem ti, če se kdo ne rodi od zgoraj, ne more videti Božjega kraljestva. Nikodem mu je rekel: Kako se mora človek roditi, če je star? Mar more drugič iti v telo svoje matere in se roditi? Jezus je odgovoril: Resnično, resnično povem ti, če se kdo ne rodi iz vode in duha, ne more priti v Božje kraljestvo. Kar je rojeno iz mesa, je meso, in kar je rojeno iz duha, je duh. Ne čudi se, da sem ti rekel: morate se roditi od zgoraj. Veter veje, kodr hoče, njegov glas slišiš, pa ne veš, od kod prihaja in kam gre. Tako je vsakim, ki je rojen iz duha. To je Božja beseda. Bogu hvala. Mečken pomislimo, pa če se je kdo kakšno besedo zapomnil, jo ponovi na glas. Nikodem. Kakor veter. Rojen iz duha. Noč. Telo. Za veter ne veš, od kod prihaja in kam gre. Odlično, vidim, da ste dobro poslušali. Bomo prvo rešili tega človeka, Nikodem. Kaj pomeni to Nikodem? Vsako ime nekaj pomeni, ne? Pomeni ljudska zmaga. On je bil voditelj med ljudstvom, farizeji so bili voditelji ljudstva in so bili tisti, ki morajo pomagati ljudem, da bodo ljudje zmagali, da bi vsi prišli v nebeško kraljestvo. Kaj je bila zdaj razlika med drugimi farizeji? Kdo si zapomnil? Drugi farizeji pa Nikodem. Oni niso marali Jezusa. Niso marali Jezusa in tudi čeprav jih je bilo nekaj vmes, da so ga imeli radi, pa so rekli, kaj pa če je ta prav, niso upali se približati. Zakaj se niso upali približati? Ker je bil v njih več. Kaj bodo drugi rekli, ne? Veš, kako so šolci, če ste ena klapa, skrb držite, ste prijatelji, enega pa ne marate, potem tudi, če ga imaš štirat, se ne upaš pridružiti, kaj bodo pa moji prijatelji rekli, če bom jaz tistem prijateljem govoril. A je tako? Se zgodi kdaj tako, ne, da ne upaš. In ta Nikodem tudi ni upal priti čez dan, je prišel pa po noč. In je upal, če je tako dober Jezus, če je res tako dober človek, me bo tudi po noč sprejel. Si predstavljaš, da te pride en po noč na vrata potrkati. Prijateljica, s tabo bi rada debatirala, v šoli ne upam, bi pa zdaj. A bi odprla vrata? Ne bi, ne? Ampak Jezus pa odprl vrata, ne? Tako. In je začel ta Nikodem razlagati: Rabi, mi vemo, da si prišel od Boga. Malo se je prelizval, ne? A se je prelizval? Ne vem, mogoče se je prelizval, lahko je iskreno mislil, predvsem je vedel, če pridem z dobro besedo, dobra beseda odpre srce. Tudi če je Jezus hud, da sem prišel po noč, ko bom prišel z dobro besedo, mi bo odprl vrata, pa se bo, hotel z mano pogovarjati. Ja. Je pa tudi logično razmišljal. Je vedel, če Jezus dela čudeže, pa je si od Boga. Ali je čarovnik, da dela trike, da so samo trike zvijače, to, kar je delal. Ste gledali kdaj kakšnega čarovnika? Te, ko delajo trike, rokohitrca. Niste nikoli v šoli pa to gledali. Veš, ko tiste karte, pa zajca s klobuka potegne, pa tako, ne? Pa na pol prežaga človeka, pa človek je noter, pa ga pa ni. Ali bi take delal trike Jezus, ali je pa prišel od Boga, ker pravi čudež, da je nekdo slep, pa kar vidi, pa je gluh, pa kar sliši. To je čudež, ne? In to lahko naredi samo Bog, to ne more, ali pa če dela trike, ne? In je rekel, on ne dela trikov, on res dela, se pravi, da je prišel od Boga. On je rekel, da si prišel od Boga, ne? In si dober človek. Zdaj, drugi farizeji so tudi videli, da dela čudeže. Ampak kaj so drugi farizeji? Ljubosumni so bili, ne? Če bodo ljudje njega poslušali, kdo pa je nas poslušal, ne? So bili ljubosumni. Si bil že kdaj na koga ljubosumen? Na koga recimo? Na brata. Na brata, ne? Pa on naredi, pa oče ga pohvali, pa mami ga pohvali, mene pa ne. Mene samo enkrat pohvalijo, unga so pa trikrat pohvalili. In pa bi ga najraj. Bi ga najraj. Ja, poznamo te probleme. Ja, vsi. Veš, tudi jaz sem otrok.
Ne, sem bila ljubosumna včasih. Ampak mene je sestrica ščitila, tako da nisem bila na ljubosumna. Ne. Tudi če me je mami kregala, sestrica me je vedno zaščitila, pa pred starši. A ne. Tako da ni bilo vzroka, da je bila ljubosumna. Zdaj na Jezusa so pa bili ljubosumni. Ta je bil pa vesel, ne. Vendar je prišel mogoče pa on pravi Mesija. In potem se je mečkan se bal, kaj bodo drugi rekli. A se kdaj bojiš povedati resnico? A se bojiš pokazati, da si kristjan v šoli pred malico? Kdo se pokriža pred malico? A vi hodite na Šuštarja, ne? Tam se vsi pokrižate. Kaj pa, če bi hodil v drugo šolo, ker se noben ne pokrižal? Se Pa ne upam. vejo. Pa ne vemo. Kaj pa, ko greste starši v gostilno? Ste bili že kdaj v gostilni? Ja, z mano. Se pokrižate tudi v gostilni? Smo. Čestitam. Čestitam. Vi niste kodem. Ste pravi Jezusovi učenci, ne? Tako, si upate. Ne? Včasih se pa ne upam, če mi bodo pa mogoče zafrkavali, se norčevali z mene, a ne? Pa ne upam. A si upaš povedati takam, ne glih na Šuštarju v šoli, pa kje drugje, da si med počitnicami nis bil v Toplicah, ampak si bil pri sestri Rebeki, pa si rožen smolil. Pa si šel po noči Jezusa častiti. A ne, pa je še mečken problem, da me ne bodo, a ne, zafrkavali, kako si ti neumen, a ne, pa tako. No, ta je tudi se tako mečken bal, ne. In potem mu Jezus reče, če se kdo ne rodi od zgoraj, ne more videti Božjega kraljestva. Halo? Se on je bil odrasel človek, pa je vedel, da se ne more dvakrat roditi. Kako se bo zgoraj rodil? Odkot se vsak otrok rodi? Iz mame. Iz mamice, ne? Odkot je prišel vaš Emanuel? Iz mame. Mami je šla v bolnico, imela v trebuščku dojenčka in v bolnici se je rodil, prišel z mamice. Ni padel dol, ga ni štorkla prinesla, ne? Jezus pa govori, se moraš roditi zgoraj. Pa rekel, kaj ti je moj Jezusu? A razmišlja, da ga bo štorkla prinesla zdaj še enkrat, ali kaj bo, a ne? Pa rekel, pa ne morem iti še enkrat v mamino telo, a ne? Pa še to ne velo pa je od zgoraj, tako. In kako, ko sem strne, se še enkrat rodim? Ma Jezus rekel, lej, to je drugačno rojstvo, a ne? Če se ne rodiš iz vode in iz duha. Ste se vi rodili iz vode? Ja. Kdaj smo bili rojeni iz vode? Smo se krstili. Bravo. Ne? Ko si bil krščen. Spomnite, Jezusov krst je bil prav tak, da so jih prav se potopil v Jordan, a ne? Čeprav ne bilo treba, nas so pa pri krstu kaj? Oblili z vodo. Ne? In kaj je ta voda, ko smo bili rojeni iz vode, kaj je pomenila to oblitje z vodo? Da naveže nas grehe. Tako, ne? Kjer greh nam je izbrisan takrat? Izvirni greh, a ne? Pa vsi, če bi šli veliki, taki stari konji, a ne, k krstu, bi ne bili vsi grehi do takrat izbrisani, ne bilo to fajn. Ja, zdaj so pa spovedi, je pa glih tako, a ne? Dobro, kaj pa je to rojen iz duha? Kako me lahko duh rodi? Ne rečem Jezus, ko je Marija spočela od svetega duha. Ti si bil zdaj na birmanskem vikendu. Da blodimo sadove. Tako, bravo, a ne? Ko pride sveti duh v nas. A smo svetega duha prejeli šele pri birmi, šele mi te stari, a ste ga vi tudi že prejeli? Že pri krstu. Bravo, pri krstu, a ne? Tudi pri krstu. Kakšno je bilo znamenje pri krstu, da smo prejeli svetega duha? Kjer je bilo znamenje zunanje? Olje. Ni bilo olje, ampak smo duhali. Krizme. Tako. Maziljenje. Sveta krizma, ne? Čestitam, sveta krizma, ne? In pri birmi smo potem še enkrat maziljeni sveto krizmo, da prejemo svetega duha. In poj, jaz tako čudno reče, ne, prav, za veter primerov pove, za veter veš, odkot prihaja in tako tudi za svetega duha ne vemo. Po čem pa vemo, da je veter pihal, tukaj v zgodbi lepo razložili. Ja, vidiš posledice. Tako, a ne, tukaj gor vemo, vse listje na kup pograbi, ni treba nič nam grabati, veter je vse listje skupaj spravil. In tako vemo, če je sveti duh v nas, kot si prej rekel, Da blodimo sadove. tako, po sadovih, ne, po njihovih sadovih jih boste spoznali. Kar zapojmo to pesnico, je prav? Po njihovih sadovih boste jih spoznali. Po njihovih sadovih boste jih spoznali, po sadovih se spozna, kaj resnici kdo velja. So prijazni, ustrežljivi, očjo Božjo se zavili, le za sebe prilovili, kot volkovi krave.
človek je v resnici, pričajo njegova dela, če v ljubezni so storjena, vsa nebesa so vesela, po njihovih sadovih boste jih spoznali, po sadovih se spozna, kaj resnici kdo velja. Če ima kdo kakšen odmev, prošnja na to Božjo besedo, naj zdaj prosi Jezusa na glas. Gospod, prosimo te, da bi obrodili obilo sadu. Prosimo te, usliši nas. Gospod, jaz te prosim, da bili vedno odprti Svetemu Duhu za njegove navdihe. Prosimo te, usliši nas. Gospod, jaz te prosim, da bi znali vedno tako ponižno priti do tebe, kot je prišel Nikodem. Prosimo te, usliši nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Še angelom varuhom se priporočimo, naj nas varijo pri vsem tem. Sveti angel, varuh moj, bodi vedno ti z menoj, stoj mi noč in dan ob strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Gospod nas blagoslovi, nas vari vsega hudega in nas privedi v večno življenje.